Dana je sveda na nogah, kaj bodo Ljubljančani sedaj odigrali. Samo žoge ne smejo izgubiti in seveda skušati zadeti prav ob zaključku. Gledalci zahtevajo med, Marko Milić je zadel, Marko Milić je zadel, to bo zmaga, to bo zmaga. Tretji sekunda bo premala tudi za ostrostrelca Šiškovskasa. To more biti, mi se skoraj da vizi v jezik, pa se nisem, Marko Milić je v kapetanskem slogu. Prinesel še eno neverjetno zmago, tudi proti moskovskemu CSKA-ju.